Prihodnost je iluzija. Pravijo, da se svet ne giblje skozi čas, kakor da je to ravna črta od preteklosti v prihodnost. Pravijo, da imamo samo sedanji trenutek. Dovolite, da vas ta trenutek in ta večer v tem lepem Božjem hramu objamejo naše melodije. Prepevali bomo o ljubezni, o spominih, o lepoti narave in lepih običajih. In seveda ponovno bomo slavili rojstvo Jezusa in Boga. Naj vas naše melodije ogrejejo, če vam je hladno, in naj vas osvežijo, če ste utrujeni. Hvala, ker ste prišli. Na tvoj za dušo si
Usoda ne pomeni, da je naše življenje strogo določeno naprej. Zato je to, da prepuščamo vse usodi in ne prispevamo v glasbi vesolja, znak čiste nevednosti. Na kateri učijo, da glasba vesolja objema vse in je komponirana na 40 različnih ravneh. Naša usoda je raven, na kateri bomo igrali svoje melodije. Morda ne bomo spremenili svojega inštrumenta, ampak kako dobro bomo igrali, je v naših rokah. Thank you.
Učijo nas, da človek naj izravnano živi tudi v neprijaznem okolju, tako kot mogočno drevo. Sem so nudi vsem enako, tako dobrim kot pokletnim in sebičnim ljudem. Ne navezuje se na tistega, ki ga zaliva in ne sovraži tistega, ki ga na koncu poseka. Širovači, poslovači, sami mali oče, so mi lepe zapovali, da ne morem do njegove. So mi lepe zapovali, da ne morem do njegove.
Peklu, ne sanjajte o nebesih, saj sta oba navzoča v nas prav tak trenutek. Vsakič, ko ljubimo, se vzpnemo v nebesa in vsakič, ko sovražimo ali se prepiramo s kom, pademo na ravnost v potresi ogel. Ljubezen je torej eno največjih božjih pravil in zdravil. Da se Marija pesem.
pravil ljubezni pravi. Lahko je ljubiti popolnega Boga, brezmadežnega in nezmotljivega, kakršen je. Precej težje je ljubiti soljudi z vsemi njihovimi napakami in pomanjkljivostmi. Če se ne naučimo ljubiti Božjih stvaritev, kako lahko rečemo, da resnično ljubimo Boga? Oh.
Če si želimo več ljubezni v življenju, pomagamo enim drugim in najdi jo bomo. Če si želimo v življenju več zdravja, pomagajmo ljudem, da ozdravijo. Če bomo prijazni in ljubeči, nam bodo naproti prihajali vedno prijazni in ljubeči. Spoštovani, dovolite, da se v imenu nastopajočih zahvalim gospodu župniku, gospodu Kšeli, da nam je že vrsto let omogočal, kot tudi nocoj, koncerte, izvesti koncerte pred novim letom oziroma Božičem in novoletnimi prazniki. Želimo, da bi tudi v bodoče dobro sodelovali, zato vam želimo obilo dobrega zdravja in pokončne drže, da se zopet vidimo. Vse najboljše. Prav je, da tudi rečemo kakšno besedo zahvala z moje strani. Res, že leta in leta z veseljem sodelujemo, tako da imate pri nas v naši cerkvi odprta vrata svetega Lovrenca na vaš
mešani pevski zbor kulturno umetniškega društva Brežice in seveda tudi se zahvaljujem za notojšnji večer, za notojšnji koncert v tem letu 2019, ki je za mene, kakor veste, bilo eno posebno leto in v spomin na to naše druženje vam dajem, pokranjem, kako že temu rečemo, en CD z naslovom Krog življenja. To so pesmice otrok otroškega pevskega zbora Rakovniške župnije v Ljubljani. Avtorica teh pesmi in sklad, avtorica dve, ena Urša Remic in Ajda Račič, tule doma iz tega konca na oni strani Save in Krke. In tu gore je na pesem z naslovom Molitev. To pesem sem se izbral, ko sem prvi krat zaslišal za svojo zlatomašno himno, pa če jo boste si kdaj zaigrali, tako malo v pauzi, ko imate zveste vajen vsako krat, boste videli, da je tu bogata vsebina te pesmi, molitev in pa vseh ostalih pesmi, ki so. Torej, hvala lepa in blagoslovljen Božič je sredstvo novo leto 2020. Naše pesmi objele. Končali bomo pa tudi z željo. Tako je namreč naslov eni pesmi, ki je napisala naša dolgoletna in zvesta pevka Stanka Pernišek. Objel, tako mogočen, tako si zaželen. Ti brez besed vse poveš. Otroku zavetje, varnost daješ. Tebe sanja najstnica, piše, stihe niza. Objem male roke, nežnih prstkov, babici, detku zvabi na smeh, solzo sreče. In čudežni lek si betežnemu prijatelju, najlepše darilo. To blagodejno moč daj, veter raztrosi, v širni svet ponesi. Zima, mraz, prazniki pred brati. Dejte Božje, daj, daj nam mir. Naj bo vsak, ves svet, naj bo v objemu.